Salome je meni tako neverjetna ženska. Jaz, ki sem jo spoznala, cel večer v bistvu lahko poslušaš, kako govori in samo strmiš vanjo, ker toliko enih neverjetnih zgodb, kar ima ta ženska. No, izjemno čast mi je, da sem jo spoznala in zato sem tudi danes počela to predstavo. In absolutno ni razočarala in je bila fenomenalna in čudovita, tako da sem zelo vesela, da sem prišla.